Za mnoge od nas je večopravilnost postala rutinska, pa je res smiselno hkrati opravljati več nalog? Unser Gehirn ist nicht gut im gleichzeitigen Bearbeiten von zwei verschiedenen Sachen. To povzroča stres, ki se ga da izmeriti. Wir wissen inzwischen, dass Stress das Gehirn in verschiedenen Regionen schädigen kann. Kakšne so torej posledice večopravilnosti? Subjektiv entsteht die Illusion, das ist sozusagen auch die Zauberkraft des Multitaskings. Ich schaffe ja total viel, ich leiste total viel. Ta občutek nadalje krepi digitalni svet, v katerem živimo. Je mamljiv, a hkrati od nas veliko zahteva. Ves čas nas drži v pogonu. On est dans cette logique d'alerte qui fait que votre propre mobilisation de votre attention faiblit, parce que vous êtes disponible pour toute sollicitation. Danes se nam zdi povsem normalno, da smo ves čas dosegljivi, tudi ko počnemo kaj drugega. Manchmal ist Multitasking auch produktiv. Es geht darum, das richtige Maß und die richtige Struktur zu finden. Toda kje je meja? Kako se odzovejo naši možgani, ko morajo sočasno opravljati različne naloge? Kaj pa telo? Ima večopravilnost morda tudi dobre strani? Ali je res, da smo nekateri pri večopravilnosti boljši kot drugi? Večopravilnost. Koliko zmoremo početi hkrati? Ljudje zmoremo kar dobro početi različne stvari hkrati, vendar je vse odvisno od naloge in pogojev. Številni starši, ki so med pandemijo COVID-19 delali od doma, so spoznali, da pri delu niso bili ravno učinkoviti, če so morali zraven paziti še na majhne otroke. In kaj sploh je večopravilnost? Multitasking wird natürlich nicht immer ganz trennscharf verwendet. Manche begreifen wirklich das zeitlich parallele Arbeiten darunter. Andere verstehen Multitasking schon, wenn ich verschiedene Lebensrollen in Einklang bringe, wie die Familie und den Beruf. Izraz večopravilnost izvira iz računalništva, kjer označuje sposobnost operacijskega sistema, da vzporedno opravlja več nalog. Tudi človeški možgani so pravzaprav orjaško in zelo zapleteno računalniško središče, vendar bi jih bilo zmotno primerjati z računalnikom. Naprave delujejo zgolj po matematičnih načelih. To jim omogoča, da lahko hitro obdelajo in shranijo velikanske količine podatkov. Naši možgani pa so pri podatkih precej izbirčni. Večine tega, kar vsrkajo, se sploh ne zavedamo. Natürlich laufen die meisten Prozesse unbewusst ab. Das hat einfach damit zu tun, auch wie viel Prozesse automatisiert sind. Die können eher parallel zu anderen stattfinden, aber neue und gerade mit komplexeren Denkleistungen verbundene Problemlösungen sind halt in ihrer Kapazität sehr begrenzt. Za stalno filtriranje in razvrščanje vhodnih podatkov je zadolžen talamus v sredini velikih možganov, ki je glavno vozlišče za prenos pomembnih dražljajev od čutil do možganske skorje. Vse, kar vidimo, slišimo, čutimo, okusimo ali vohamo, obdelajo različni deli možganske skorje, ki je zadolžena tudi za razmišljanje, učenje in spomin. Sprednja cingulatna skorja pa je tista, ki nadzoruje vse, čemur zavestno posvetimo pozornost. Wenn Sie, sagen wir mal, 3 oder 4 verschiedene Aufgabenanforderungen haben, die Sie bewältigen müssen, und Sie schaffen es, diese 4 Aufgaben wirklich gut und erfolgreich zu bewältigen, dann geht das nur folgendermaßen. Fokussieren, also Konzentration auf Aufgabe 1, Unterdrücken der Anforderungen von Aufgabe 2 und 3. Wechsel zur Aufgabe 2, Unterdrücken von Aufgabe 1 und 3 und so weiter. Das heißt, da brauchen Sie Kraft zu. Da brauchen Sie Aufmerksamkeit und Sie brauchen vor allen Dingen Selbstdisziplin. Žal pogosto precenimo svoje zmožnosti in se tako celo izpostavljamo nevarnosti.
Vožnja je zelo zahtevno početje, celo za izkušene voznike, zato je uporaba pametnega telefona za volanom z razlogom prepovedana. Raziskave v Nemčiji in Združenih državah Amerike so pokazale, da vozniku pozornost upade za 45%, če med vožnjo uporablja telefon. To je tako, kot če bi imel v krvi med 0,8 in 1,1 promila alkohola. Naš poskusni zajček je izkušena voznica, ki želi to preveriti iz prve roke. Na tečaju varne vožnje dobi nekaj napotkov, nato pa sede za volan. Med vožnjo po progi bo morala premagati različne izzive. Občasno mora na telefonu prebrati ali napisati sporočilo ali opraviti klic, kot v vsakdanjem življenju. Naša voznica se dobro zaveda, da ji na tej preizkušnji namenoma odvračajo pozornost, pa jo vseeno ujamejo nepripravljeno. Če pri hitrosti 50 km/h le za 2 sekundi izgubite pozornost, slepo prevozite skoraj 30 metrov. Ja, ich muss gestehen, tatsächlich. Öfter schaue ich aufs Handy und ich tippe sogar als gestresste Mutter, die irgendwie versucht, 5 Dinge gleichzeitig zu erledigen, immer wieder auch Nachrichten rein. Ja, soll man nicht machen, tatsächlich. Also das habe ich gerade hier gemerkt, dass ich doch sehr, sehr geschockt war, als ich an der einen Stelle ausweichen musste. Und danach ist mir das Herz doch ziemlich in die Hose gerutscht. To je še en primer nepozornosti zaradi sočasne digitalne komunikacije. Univerzitetni predavatelj tekmuje za pozornost slušateljev s celotnim spletom. Raziskave na 5 nemških univerzah so pokazale, da uspešnost študentov, ki med predavanji uporabljajo telefone in tablice, upade za približno 30%. Also wie viele Kanäle, Plattformen können Sie gleichzeitig bedienen, ohne dass Sie das Gefühl haben, es ist einfach too much hier. Wie ist es bei Ihnen? Ich merke das tatsächlich bei mir, dass ich nicht gleichzeitig diskutieren kann, zum Beispiel mit meiner Mutter und mir die Schnürsenkel gleichzeitig zumachen kann. Also ich gebe das auch gern zu, bei mir geht das halt nicht so. Ich habe das Gerät, wo Zoom drauf stattfindet, dann habe ich meistens noch irgendwie das iPad zum Mitschreiben oder sowas und vielleicht dann irgendwie mal Instagram auf dem Telefon, dann merke ich schon, dass auf jeden Fall der Fokus, den ich dann in dem Moment, wenn ich eine Benachrichtigung kriege von der Vorlesung irgendwie nicht mehr habe, den muss ich erstmal wieder herstellen. Also ich würde auch sagen, ich bin nicht so richtig multitaskingfähig, das klappt nicht so gut. Ich höre auch ab und zu mal, zwar nicht so voll Lautstärke, aber Spotify im Hintergrund und ich habe dann kein Problem, der Vorlesung zu folgen. Lahko res brez težav hkrati poslušamo glasbo in sledimo predavanju? Ali naši možgani to zmorejo? Kako se sploh spoprimejo z neprestano poplavo dražljajev in podatkov? Psihologi z Univerze v Zürichu preučujejo, kaj natanko se dogaja v človeških možganih, ko jih zaposlimo tako s študijskim gradivom kot z glasbo. Konec koncev veliko ljudi med delom posluša glasbo, saj menijo, da jim to pomaga pri zbranosti. Temu pritrjujejo celo nekatere teorije učenja. V Zürichu so se sodelujoči nekaj časa učili ob spremljavi glasbe, nekaj časa pa brez. Ta študentka se ob klasični glasbi uči angleških besed, znanstveniki pa spremljajo njeno možgansko dejavnost. Doktorand Matijas Kobi, ki izvaja poskus, pozorno motri krivulje elektroencefalograma. Mladi znanstvenik, skupaj z vodjo raziskave profesorjem Jenkejem, opazuje, kako se študentkini možgani spoprijemajo z dvojno nalogo. Čeprav je profesor Jenke velik ljubitelj glasbe, je med delom nikoli ne posluša, z razlogom. Wenn Sie beispielsweise lernen, Vokabel lernen und hören gleichzeitig Musik, dann müssen wir uns eigentlich auf das Vokabellernen konzentrieren und wir müssen das, was die Musik in unserem Gehirn auslöst, unterdrücken.
bekämpfen gewissermaßen. Und das kostet Kraft und Mühe. Das können wir nicht lange. Profesor Jenke v laboratoriju zelo nazorno pokaže, kako Vivaldijeva simfonija dobesedno razburka možganske valove. Ob tem jim ostane bore malo zmogljivosti za opravljanje drugih nalog ali za odzivanje na dražljaje. Es gibt gewisse Ausnahmen, wenn Sie in einem Großraumbüro arbeiten und Sie haben überall Reize um sich herum. Wenn Sie dann Kopfhörer aufhaben und hören dann vorhersagbare Musik, also Lounge-Musik oder relativ einfache Musik, die gewissermaßen eine klare Vorhersagestruktur hat, dann ist das kleinere Übel gegenüber den ständig sich wechselnden, unerwartbaren Reizen. Vse je odvisno od tega, koliko pozornosti kaj zahteva. Wir können ziemlich genau berechnen, dass pro Sekunde auf unser Sensorium, also Auge, Ohren, taktiler Sinn und so weiter, 11 Millionen Bit einprasseln. Von diesen 11 Millionen Bit können wir bewusst nur 11 bis 60 Bit verarbeiten. Lassen Sie bitte die Größenordnung mal kurz auf der Zunge zergehen. 11 Millionen Bit versus 11 bis 60 Bit. Das heißt, dieses bewusst Verarbeitete müssen wir wählen. Wir müssen das auswählen. In kako nam to uspeva? Profesor Edmund Wascher in njegovi sodelavci iz Inštituta za raziskovanje delovnih okolij v Dortmundu se v zvočno izoliranih sobah ukvarjajo s preučevanjem razumevanja govora. V pričujočem poskusu se posvečajo tako imenovanemu učinku koktajl zabave, saj so tam naši čuti res na udaru. Pri tem poskusu sodelujoči sliši 3 osebe hkrati. Kako naši možgani razvozljajo to zmešnjavo glasov? Das ist bis zum gewissen Grad wie ein Filter, der aber immer auf gegenseitige Beeinflussung, also auf einen Wettkampf beruht zwischen den Informationen oder den Stellen oder den Neuronen, die eben gewisse Informationen verarbeiten. Raziskovalci v Dortmundu želijo s poskusom ugotoviti, v kolikšni meri so za razumevanje govora pomembni dodatni vizualni podatki, na primer premikanje ustnic. Raziskave pozornosti so v zadnjem času vse pomembnejše, zlasti zaradi služb. Es ist definitiv so, dass wir eben durch die neuen Technologien, auch durch die Digitalisierung an vielen Stellen deutlich mehr Informationen verarbeiten müssen, als das früher der Fall war. Oder es sind deutlich mehr Arbeitsplätze eben mit Informationsverarbeitung verbunden. Und das ist schon eine Anforderung, die nicht vergleichbar ist mit dem, was wir vor 20 oder 30 Jahren hatten. V oglasih za zaposlitev je pogosto posebej poudarjena zmožnost več opravilnosti. Ali to pomeni, da morajo biti kandidati sposobni početi čim več stvari hkrati in se ob tem tudi mirno odzvati na nepričakovane motnje? Dandanes je zelo razširjen ideal učinkovitega delavca, ki se zna sporazumevati s sodelavci, strankami in šefi, je vedno dosegljiv, obvlada delo na več elektronskih napravah naenkrat in ima ves čas pregled nad delom, ki ga mora še postoriti. Pojav več opravilnosti ni omejen le na pisarne, temveč ga najdemo tudi v proizvodnji. Spremembe v svetu dela so povzročile tudi spremembe pri raziskovanju delovnih okolij. V preteklosti so se raziskovalci posvečali predvsem telesnim obremenitvam, danes pa so v prvi vrsti umske obremenitve. Kako dobro delujejo naši možgani, ko morajo obdelovati podatke med telesno dejavnostjo? V tem poskusu s čolnom se morajo sodelujoči izogibati oviram, ne da bi izgubili ravnotežje. To je tako miselni kot motorični izziv. V tem sodobnem laboratoriju za hojo lahko brez nevarnosti za sodelujoče ustvarijo zelo skrajne poskusne pogoje. Also beim Bootsfahren geht es vor allem um die Körperkoordination, um die Stabilität und eben auch um die Planung von Bewegungen. Tudi naslednji poskus zahteva popolno zbranost. Tokrat mora sodelujoča prečkati viseči most.
Ugotovitve iz tega virtualnega okolja so zelo pomembne za organizacijo v svetu dela. Denken Sie nur an den Dachdecker oder eben auch in anderen Zusammenhängen, wie zum Beispiel in der Logistik, wo die Leute verschiedene Informationen verarbeiten, sich aber gleichzeitig fortbewegen. Und mehr werden in gewissen industriellen Kontexten Datenbrillen eingesetzt, wo Information direkt in der Brille präsentiert wird. Das heißt, die ist allgegenwärtig und das ist eine Situation, von der wir noch nicht ausreichend wissen, um wirklich sicher zu gehen, dass dabei die Sicherheit auch gewährleistet ist. Einerseits beim Gehen und andererseits eben eine Information auch korrekt verarbeitet werden kann. V sodobnih delovnih okoljih so vse pomembnejše tudi povezave med ljudmi in napravami. Kognitivna neuroergonomika je razmeroma mlada veja znanosti, ki se ukvarja predvsem s preučevanjem novih umskih obremenitev na delovnem mestu. Kako se spoprijemamo s številnimi izzivi? Kakšne prednosti ima ukvarjanje z več nalogami hkrati? Smo res hitrejši in učinkovitejši? Ali z večjo pravilnostjo pravzaprav dosežemo ravno nasprotni učinek? V bolnišnicah se poleg zdravnikov predvsem negovalno osebje pritožuje nad številnimi delovnimi obremenitvami in prekinitvami delovnega procesa. Na oddelku ves čas preklapljajo med negovanjem bolnikov, administrativnim delom in organizacijskim usklajevanjem. Vsakodnevno bolnišnično rutino so pod drobnogled vzeli tudi znanstveniki. Wir haben Studien unter anderem gemacht, auch wieder in Krankenhäusern, bei Pflegekräften, die im Übrigen zwischen 60 und 120 Mal in einer Frühschicht unterbrochen werden. Je nachdem, welche Aufgabe da erledigt wird, zum Beispiel das Vorbereiten von Medikamenten, kann es auch da zu verheerenden Fehlern kommen. V urgentnih centrih, kot je ta v Berlinu, so nujni tako ustaljeni rutinski postopki kot visoka raven prilagodljivosti. Doktorica Johanna Ludwig se zaveda, da laiki običajno sploh ne vedo, kaj to obsega. Oft sieht man gerade die Schwerverletzten gar nicht im Wartezimmer, weil die ja durch einen anderen Eingang direkt in den Schockraum kommen. Die brauchen aber extrem viel Personal, die brauchen viel Zeit und die gucken wir natürlich sofort an, da lassen wir alles andere stehen und liegen. Das ist dann schwer zu verstehen, wie man im Wartezimmer so lange warten kann, warum da nichts passiert. Wird oft verstanden, die Ärztinnen und Ärzte, die arbeiten gar nicht, die trinken Kaffee, weil hier passiert ja nichts. Wenn wir vielleicht gerade dabei sind, Leben zu retten im Schockraum. Nujnost obravnave ocenijo na podlagi triaže oziroma prvega pregleda poškodovanca. Sistem ima jasna pravila, barve označujejo časovna okna. Rdeča pomeni, da bolnik potrebuje takojšnjo obravnavo, oranžna pa, da imajo zdravniki 10 minut časa. Zelena in modra označujeta manj nujne primere. Toda kljub temu se vsega ne da načrtovati vnaprej. Zum einen ist es ein super System, die Triage, zum anderen ist aber die Teamarbeit und die Zusammenarbeit in meinen Augen mindestens gleich wichtig. Also wenn zu mir eine Pflegekraft kommt, die seit 15 Jahren in der Rettungsstelle arbeitet und sagt, Johanna, der Patient gefällt mir nicht, den musst du angucken, dann gehe ich hin und gucke den an. Auch wenn der grün triagiert ist, nicht eigentlich eine Stunde Zeit hätte. Prihod bolnikov s hudimi poškodbami običajno najavijo 10 minut vnaprej, da se bolnišnična ekipa lahko pripravi na sprejem. Toda kljub časovni stiski ne vlada zmeda. Mirna in dobro organizirana predaja bolnika je pomemben del postopka. 65 geboren, heute Morgen Verbrennung 2G bis Z-gradig, kleiner 15% Körperoberfläche, zugezogen durch Brandbeschleuniger selbst zugefügt. Eine Minute, wo wir nicht den Patienten angucken, wo wir nicht mit dem Patienten reden, sondern wo wir nur hören, was ist die Übergabe, was ist passiert. Das ist ein ganz strukturiert Vorgehen, was ist passiert, wie ist es passiert. Ganz wichtig, gerade in der Unfallchirurgie, was haben da für Kräfte eingewirkt, mit was für einem Verletzungsmuster rechnen wir und was wurde bisher gemacht. Und erst dann lagern wir den Patienten um und wir fangen die Behandlung an. Pri več pravilnosti sta zelo pomembna optimiziran potek dela in jasno sporazumevanje. Z
Znanstveniki na Univerzi v Koblencu preučujejo, kako to poteka v povsem drugačnem okolju velikih komercialnih podjetij. Es wird schon immer gesagt, dass in der Betriebswirtschaftslehre dass zu viel Multitasking betrieben wird. Und das sehen wir auch in den Unternehmen durchaus. Das Problem ist vom Prinzip her erkannt, nur die Umsetzung, die fällt schwer. Največji izziv je imeti pregled nad vsemi obstoječimi in prihajajočimi nalogami. Predstavljene so povsem analogno, na listkih. V sodobnem digitalnem svetu se to zdi zastarelo, a je pravzaprav povsem ustrezno. Je abstrakter die Aufgabenstellungen sind, je komplexer sie sind, je digitaler sie sind, desto wichtiger ist es, dass wir die Dinge wieder runterbrechen und abbilden. Es ist für den Menschen halt viel einfacher zu sehen in einer Fabrik, da liegen jetzt 10 halbfertige Maschinen, weil die physisch da sind, als zu sehen, da sind jetzt 10 Vorgänge, 10 Kundenanfragen, die sind alle nur so ein bisschen angefangen worden, aber keiner der Kunden hat jetzt ein Ergebnis gesehen. In unserer Modellfabrik an der Hochschule in Koblenz machen wir die Abläufe einer fiktiven Lkw-Fabrik sichtbar, wirklich begreifbar. Das beginnt mit dem Einkauf der Beschaffung, also hier hinten die Lieferanten, dann haben wir den Wareneingang, wir haben ein Lagerwesen und hier die Intralogistik, verschiedene Produktionsstationen und den Versand. Also geht es auch hier darum, unkontrolliertes, negatives Multitasking aufzudecken, Maßnahmen zu finden, wie man es besser machen kann. To je na številnih področjih nujno. Okrog 20% industrijskih zmogljivosti je izgubljenih zaradi več opravilnosti pri vodenju projektov, kar pomeni za četrtino manj prometa. Svetovalno podjetje Vistem je v sodelovanju s profesorjem Komusom to dokazalo v obsežni raziskavi, v kateri so sodelovali zaposleni iz 20 industrijskih in trgovskih panog. Das wichtigste Ergebnis war, es ist wirklich so schlimm, wie immer behauptet wird. Das war eigentlich so ein zentrales Ergebnis. Es fehlt an klaren Strukturen, klaren Zielen. Die Priorisierung ist nicht wirklich gut ausgeprägt, sodass wir davon ausgehen müssen, es ist wirklich so, an vielen Stellen wird in den Unternehmen, in den Organisationen zu viel Multitasking betrieben, vor allen Dingen besteht keine Struktur, kein System, wie man das angeht. V raziskavi je sodelovalo tudi švicarsko podjetje Endres & Hauser, eden izmed vodilnih razvijalcev in proizvajalcev visoko specializirane procesne in laboratorijske merilne opreme. V zadnjih letih je zaradi avtomatizacije, digitalizacije in trajnostne politike delo v podjetju postalo zelo zahtevno. Wir haben über die Zeit festgestellt, dass die Mitarbeitenden zwar immer mehr arbeiten und immer unter mehr Stress kommen, aber gleichzeitig am Ende weniger rauskommt. Und wir wollten uns den neuesten Erkenntnissen der Wissenschaft bedienen, um diese Situation zu verbessern. Raziskovalci so delavcem v proizvodnji in vodstvenemu kadru razdelili vprašalnike in z njimi opravili pogovore, da bi dobili vpogled v delovni proces z različnih vidikov. Najbolj jih je zanimalo, kje natanko se pojavljajo povzročevalci stresa in motenj. Das Hauptproblem lag wirklich darin, dass bei den Leuten, die die Arbeit machen, das sind hier Entwicklungsteams, dass bei denen einfach zu viel verschiedene Aufträge aus den unterschiedlichsten Richtungen kamen und alle Aufträge hatten einfach höchste Priorität. Und das führt eigentlich zu einer Überlast in den Teams und es ist kein effizientes Arbeiten mehr möglich, weil die Leute sich nicht mehr auf ihre Tätigkeiten richtig konzentrieren können, wenn man von einer Aufgabe zur nächsten springt. Zato so v odprti pisarni postavili ograjene mehurčke za posamezne ekipe, da lahko programerji delajo v miru in lažje sodelujejo. Poleg tega so pri načrtovanju dela uvedli 14-dnevna obdobja, imenovana sprinti. Tako lahko vodstvo, stranke in delavci skupaj določijo dosegljive cilje in prednostne naloge ter razporedijo delo. Zdaj so cilji jasni in obvezujoči za vse vpletene. Na kratkih dnevnih sestankih programerjem jedrnato predajo le trenutno pomembne informacije.
Ti pa lahko takoj izpostavijo morebitne težave, ki so se pojavile. Ich würde behaupten, wir haben uns da perspektivisch von der Effizienz her um Faktor 3 bis 4 verbessert. Ekipa je 3-krat učinkovitejša in vsi so veseli. Es gibt mir auch ein gewisses Erfolgserlebnis, dass ich quasi jetzt eine Aufgabe, die ich machen sollte, abgeschlossen habe, einen Mehrwert für das Team auch erfüllen konnte und dann gehe ich glücklicher nach Hause. Zaradi možnosti usklajevanja znotraj ekipe in dela brez motenj so vsi manj v stresu. Kadar se lahko povsem posvetimo konjičku ali nalogi, nam to običajno vzbudi občutek uspešnosti in veselja. Temu pravimo zanos. Motnje in prekinitve, torej večopravilnost, pa imajo ravno nasprotni učinek. Profesorica Corina Pfeiffer z Univerze v Lübecku preučuje vpliv večopravilnosti na zanos na delovnem mestu. Dafür haben wir Arbeitnehmende befragt. Wir haben sie innerhalb von einer Woche, es war eine Tagebuchstudie, jeden Tag zweimal zufällig unterbrochen und haben sie nach ihrer Erfahrung der letzten halben Stunde gefragt. Wir haben gefragt, wie viel Multitasking sie zeigen mussten in der vergangenen halben Stunde und auch wie viel Flow sie erlebt haben. Und diese Studie zeigt, dass sich Multitasking negativ auf Flow-Erleben ausgewirkt hat. Obstaja pa tudi notranja večopravilnost, ki poteka v naših mislih. V budistični meditaciji temu pravijo opičji saj naše misli ves čas begajo in skačajo kot opice. Zato smo bolj pod pritiskom in živčni in se ne moremo zbrati. Tok naših misli pogosto zmoti tudi slaba vest. Prokrastination kennen viele, das ist das, was wir sonst im Sprachgebrauch unter Aufschieberitis kennen. Das heißt, wenn wir unangenehme Aufgaben auf die lange Bank schieben. Das heißt halt auch im Umkehrschluss, sie bleiben unerledigt und machen uns ein schlechtes Gewissen. Wir haben sie immer weiter im Hinterkopf. Die Präkrastination ist genau das Gegenteil davon. Das ist der Drang, die Dinge möglichst schnell zu erledigen. Kennen bestimmt auch viele. Am liebsten macht man erstmal viel weg von der To-Do-Liste. Und dazu kann es aber dann kommen, dass diese großen Aufgaben doch unerledigt bleiben. Če si zadamo preveč nalog, a jih ne opravimo do konca, če imamo slabo vest in smo poleg tega še nenehno dosegljivi, lahko zapademo v stanje stalnega stresa. Toda kaj je pravzaprav srž težave? Profesor Dominique Bouillet je strokovnjak za digitalno sociologijo in se ukvarja s posledicami novih tehnologij za družbo. Preučuje predvsem učinek digitalnih dejavnikov na medosebne odnose in svet dela. L'idée du salarié polyvalent, en réalité, elle est directement liée à un modèle de management qui est contemporain. Ça devient un modèle présenté comme je suis disponible à toutes les sollicitations, en permanence, au même niveau, et je suis capable d'y réagir, mais à la microseconde quasiment, puis si on parle de la finance, on est effectivement à ce niveau-là. Bien ça, effectivement, quand on oblige les gens à travailler à ce niveau-là, on atteint immédiatement des situations de burn-out qui sont très courantes dans les entreprises contemporaines. Il y a beaucoup de gens qui, au bout d'un moment, n'en peuvent plus de devoir en permanence répondre à tout de cette façon-là. Il ne faut pas oublier qu'à un certain moment, à un certain niveau, il y a aussi un effet de défi où les gens se disent « je suis capable, je tiens tous les fils ». En réalité, on s'épuise, et à un moment, ça craque. Tudi Frank Richter je predolgo počel preveč stvari naenkrat. Ich war erleichtert, dass ich jetzt Hilfe bekomme. Ich habe mich auf freiwillige Hilfe begeben, weil ich sage, so geht es jetzt nicht mehr weiter. Iz pasti večopravilnosti pogosto vodi le ena pot, da se ji povsem odrečemo. Herr Richter kam in einen Zustand wirklich einer schweren Erschöpfung. Ja, es hatte sich über eine lange Phase von einer maximalen beruflichen, stressigen Belastung eben eine Erschöpfungsdepression dann schon hin entwickelt. Und das zeigte sich bei ihm vor allem in dem, was wir so agitierte Depression nennen. Das heißt, er war sehr aufgekratzt, unruhig, angespannt,
konnte nicht in den Schlaf finden, es zeigte sich Konzentrationsstörungen, er musste viel grübeln. Also der ganze psychische Apparat war richtig aufgewühlt einerseits, andererseits aber eben auch schwer erschöpft. Das können Sie sich so vorstellen wie Gas und Bremse gleichzeitig. Za bolnike z nakopičenim stresom poskrbijo v posebnih klinikah za psihosomatske in duševne motnje. Tam spet pridobijo normalen občutek za čas in lastne potrebe. V kliniki Gezeitenhaus blizu Magdeburga bolnikom pomagajo tudi s tradicionalno kitajsko medicino. Achtsamkeitsübungen sind quasi ein spezifisches Gegenmittel gegen Multitasking. Achtsamkeit heißt ja sozusagen bewusst die Aufmerksamkeit auf den jetzigen Moment zu lenken. Ich blende alles aus. Wo bin ich? Welche Uhrzeit ist gerade? Welcher Tag? Keine Gedankenschleifen, Grübelschleifen. Ich bin komplett bei mir und bin komplett auf mich fokussiert. Ja. Učinke meditacije na možgane, ki so v stresu zaradi več opravilnosti, lahko celo izmerimo. Psihologinja dr. Britta Hölzel iz münchenske bolnišnice Rechts der Isar dela preiskave z magnetno-resonančnim slikanjem. Wir sehen, dass das Gehirn geschädigt werden kann, wenn sehr hohe Stresswerte über eine sehr lange Zeit da sind. Also wenn viel Cortisol ausgeschüttet wird und Cortisol ist schädigend für die Neurone, zum Beispiel im Hippocampus. Da sehen wir also, dass im Zusammenhang mit Stress richtig die Dichte der grauen Substanz abgebaut werden kann. Wir sehen aber auf der anderen Seite, dass bei Achtsamkeitsmeditation die Dichte der grauen Substanz da auch wieder zunehmen kann. To pa ni edino območje možganov, ki zanima znanstvenike v zvezi z večopravilnostjo. Es gab vor einigen Jahren eine Studie, die gezeigt hat, dass Menschen, die sehr viel Media-Multitasking betreiben, eine geringere Dichte der grauen Substanz im anterioren singulären Kortex aufweisen, auch ACC abgekürzt. Und das ist eine ganz interessante Hirnregion, denn die ist wichtig für Aufmerksamkeitsregulationsprozesse. Wenn wir also bei einer Sache bleiben wollen und werden abgelenkt von ablenkenden Reizen, dann ist der ACC wichtig, uns dabei zu helfen, uns zu fokussieren auf das, was wir gerade tun möchten. Und wir sehen in verschiedenen Studien aus der Achtsamkeitsmeditationsforschung, dass hier sowohl die Funktion als auch die Struktur in dieser Region gestärkt werden kann durch die Meditationspraxis. Regenerationsphasen in sein Leben einbauen, heißt ja wirklich eine Lebensstiländerung vorzunehmen. Und eine Lebensstiländerung ist eben nicht leicht gemacht, auch nach einem stationären Aufenthalt von durchschnittlich 8 Wochen ist natürlich jemand kein anderer als vorher. Also das bedarf letztlich, bis Dinge so etabliert sind, sicher eines weiteren Weges von 1 bis 2 Jahren. Zaradi opravljanja več nalog hkrati nekateri celo zbolijo, drugi pa s tem dozdevno nimajo težav. Gre nekaterim večopravilnost resnično lažje od rok kot drugim? Mladi pogledajo na telefon ali tablico 150krat na dan. Toda zaradi tega stalnega preklapljanja med resničnim in digitalnim svetom so ves čas le delno prisotni in se hitro začnejo dolgočasiti. Strokovnjaki govorijo o razdrobljeni navzočnosti, tako na delovnem mestu kot v prostem času. Te težave se številni sploh ne zavedajo. Ta profesor se o tem pogovarja s študenti, ki predstavijo svoje izkušnje. Großeltern, dass ihre Generation, die jetzt noch jünger sind als sie, noch mehr, dass sich die Aufmerksamkeitsspannen verändern und dass da schneller was Neues passieren muss. Und das kann man ja messen, also ab wann wir praktisch unruhig werden und ab wann ein neuer Reiz kommen muss. Ja? Manchmal finde ich, kann ich das auch gar nicht steuern. Also manchmal ist vielleicht das Schreiben mit den Freunden gerade interessanter oder ich sehe gerade ein YouTube-Video, dem ich mehr folgen kann, als auch der Netflix-Serie, die ich gerade gucke. Also sogar manchmal das merke ich, dass das parallel läuft. Ich weiß nicht, ob ich das wirklich beeinflussen kann. Znanstveniki govorijo o rastočem in skrb vzbujajočem impulzivnem stanju, nekakšni odvisnosti.
Odgovornost za to lahko pripišemo skupku živčnih celic v sprednjih možganih, ki jim strokovno pravimo nucleus accumbens. Tam je naš center za užitek. Stimulira ga živčni prenašalec dopamin, ki igra tudi ključno vlogo pri odvisnosti. Ko se veže na ustrezne receptorje, občutimo ugodje in željo potem, da bi ga vedno znova občutili. Ta del možganov vpliva na vse naše vedenje. Če je sistem za nagrajevanje ves čas na udaru novih dražljajev, se lahko razvije odvisnost. Novičke, všečki in stalne prekinitve, to so stvari, okoli katerih se vrti naš večopravilni vsakdan. Naš center za užitek namreč hlepi po vedno novih dražljajih, saj to sprošča dopamin oziroma hormon sreče. Le design des interfaces sur les réseaux sociaux, il va permettre et favoriser une forme de multitâche. C'est-à-dire qu'en réalité, vous allez avoir des petits actionneurs, comme on dit, des actionneurs en termes d'interface, et des signaux qui vont être de très faible amplitude cognitive. Donc, c'est des tout petits signaux et des réactivités ultra rapides. Donc ça vous permet de faire beaucoup de choses et en même temps de voir en attention périphérique des choses qui se passent sur Instagram, sur YouTube, sur tout ça, et clac, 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 et vous réagissez. Donc ils ont réagi à quoi? Ils ont réagi au nom du compte, au hashtag ou au titre. Donc ça, c'est des choses que vous pouvez balayer très très vite, vous voyez. Et le système est tel qu'il suffit de voir un titre, oh ça parle de ça, tac, j'appuie sur un bouton. Terminé, vous n'avez pas mobilisé une grande énergie cognitive, et donc vous avez l'impression de faire beaucoup de choses à la fois, de suivre plusieurs fils d'actualité en même temps, parce que vous ne prenez pas le temps de rentrer dans les contenus. Et donc le design même des réseaux sociaux encourage encore cette illusion, j'allais dire, de multitâche, parce qu'en réalité, c'est vraiment, on a abaissé le niveau de mobilisation de votre attention sur seulement un régime d'alerte où vous réagissez. Digitalni domorodci, kot jim pravimo, odraščajo z družbenimi omrežji ter različnimi oblikami sporazumevanja in dostopa do informacij. Z lahkoto obvladajo različne naprave in so bolj vajeni večopravilnosti. Pa je to res? Ich möchte aus der Perspektive der Neurowissenschaften noch kurz einen Aspekt hinzufügen. Sie dürfen nicht vergessen, dass das Gehirn reift. Es unterliegt einem ganz typischen Reifungsverlauf, wo ein ganz bestimmtes Hirngebiet, nämlich das Stirnhirn, also der Frontalkortex, dass der relativ lange braucht, bis er in einen erwachsenen Zustand hineinreift. Und so um die Pubertät herum ist diese Hirnstruktur noch gar nicht in der Lage, entsprechende Hemmprozesse auf die aufsteigenden emotionalen Impulse zu entfalten. Und das ist genau das Problem der pubertierenden jungen Menschen, aber auch der Adoleszenten, der Heranwachsenden, dass sie in eine Welt hineingeboren werden, die sie bombardiert mit vielen Reizanforderungen und sie verfügen noch nicht mal über die Hardware sozusagen, Grundlage, um diesen Anforderungen entsprechende Hemmungen entgegenzuwirken. Približno 20 nemških univerz sodeluje v pilotnih raziskavah o različnih vidikih večopravilnosti. Glavni govornik projekta je kognitivni psiholog profesor Iring Koch, ki ga osebno zanima predvsem učljivost človeških možganov. Prosili smo ga za komentar nastopov Harryja Kane'a, vodvilskega umetnika iz 20 let preteklega stoletja, ki je občinstvo navduševal s svojim čudežnim umom. Kane je bil estradnik in pisatelj, ki je vsem toplo priporočal, naj trenirajo svoje možgane. He allows the other 9/10 to remain idle, unemployed, untrained, and underdeveloped. And because of this, we haven't the least idea of the capabilities of the human brain. Ja, an diesem Beispiel kann man sehr schön
gesehen, wie man auch schwierige Aufgaben durch extrem viel Übung wirklich gut miteinander kombinieren kann. Sie sehen aber auch, dass die Leistung nicht ganz so flüssig ist. Also wenn man jetzt die Motorik der Schreibbewegung sich genauer anguckt. Und das spricht meines Erachtens dafür, dass hier diese schwierigen Aufgaben so miteinander kombiniert werden, dass sie sich eigentlich nicht überschneiden, und das führt dann aber dazu, dass ich vielleicht kleine Pausen bekomme und halt also etwas längere Pausen zwischen den Worten, sodass es nicht mehr ganz so flüssig ist. Tudi od naše osebnosti je odvisno, ali se več opravilnosti izogibamo ali ne. Nekateri se preprosto počutijo bolje, če stalno počnejo več stvari hkrati, a to še ne pomeni, da jih tudi dobro opravijo. Wenn man Menschen befragt, ob sie viel Multitasking machen und ob sie glauben, dass sie das gut können, dann wird man feststellen, dass diejenigen, die das viel tun und häufig auch diejenigen, die sagen, sie können es gut, es überhaupt nicht gut können. Und es könnte auch so sein, dass diejenigen, die besonders viel Multitasking machen, das nicht machen, weil sie es besonders gut können, sondern weil sie tatsächlich besonders leicht ablenkbar sind und deswegen schnell von einer Aufgabe zur nächsten Aufgabe überwechseln. Il y a de fait un apprentissage, malgré tout, de toute une génération de personnes qui se sont connectées dès le début et qui se sont améliorées dans la capacité à gérer plusieurs flux attentionnels en même temps. C'est vrai qu'il y a une évolution en termes de capacité cognitive. Et dans tous les cas, elles sont obligées de trouver des techniques pour distribuer leur attention de façon séquentielle ou, comme je le disais, en mettant des choses un peu en arrière-plan, mais il n'y a pas vraiment de possibilité d'avoir deux flux attentionnels de même niveau. Velja splošno prepričanje, da so ženske pri več opravilnosti boljše od moških. Mednarodna raziskava, v kateri so med drugim sodelovale tudi Združene države, Nizozemska in Nemčija, je pokazala, da polovica vprašanih meni, da med spoloma obstajajo razlike pri več opravilnosti. Kar 80% pa jih meni, da gre ženskam to bolje od rok. Psihologinja dr. Patricia Hirsch z Univerze v Aachenu je to preverila v laboratoriju. Ali to vse splošno razširjeno prepričanje pije vodo in na čem pravzaprav temelji? Personen glauben, dass Frauen besser im Multitasking sind als Männer, weil sie häufiger im Alltag mit Multitasking-Situationen zu tun haben. Dass sie zum Beispiel den Haushalt schmeißen müssen und noch zusätzlich einem Job nachgehen. Sodelujoči obeh spolov so na računalniku opravljali preproste naloge. Ugotoviti so denimo morali, ali je prikazana črka soglasnik ali samoglasnik, oziroma ali je številka soda ali liha. Raziskovalka je posebno pozornost posvetila nalogam, ki so jih sodelujoči morali opraviti, ko so ob tem počeli še kaj drugega. Merila je porabljen čas in število napak, ki so jih naredili, ko so se morali posvetiti več stvarem hkrati. Die Ergebnisse unserer Studie weisen darauf hin, dass es keine Unterschiede zwischen Männern und Frauen in der Multitasking-Leistung gibt. Also es gibt keine überzeugende empirische Evidenz dafür, dass Frauen multitaskingfähiger sind als Männer. Podobne izsledke so dale tudi druge raziskave, tudi stari kliše se ne pusti izkoreniniti. Morda zato, ker je tako pripraven. Kaj pa starejši del družbe? V Evropi je delež delovno aktivnih oseb nad 50 let že zdaj visok in še naprej narašča. Dejstvo je, da naše umske sposobnosti začnejo pešati, ko se približujemo starosti. Zato bi lahko predvidevali, da imajo starejši težave z več opravilnostjo. Wenn man jetzt aber wirklich ins Arbeitsleben geht und jüngere Beschäftigte mit älteren vergleicht, dann stimmt dieses Stereotyp sicher nicht. Ganz im Gegenteil, die Menschen, die lange Kompetenzen aufgebaut haben in ihrem Bereich, die leisten auch tatsächlich mehr in ihrer Arbeit
Und im Gegenteil ist es so, dass die Jüngeren praktisch durch ihre vielleicht geistigere Schnelligkeit kompensieren müssen und die Älteren Abkürzungen kennen. V industrijskih državah se povprečna starost delovno aktivnega prebivalstva zvišuje, hkrati pa se stalno spreminjajo poklicne zahteve. Kako naj starejši delavci kar se da dolgo ohranijo sposobnost in usposobljenost za delo ter poskrbijo za kakovost življenja? Dr. Georgios Atanasiju se posveča prav tem vprašanjem v okviru raziskovalnega projekta SAST Age pod okriljem Evropske unije. Das eine industrielle Gebiet, wo wir pilotieren werden, ist die Automobilindustrie und die Montagelinien. Ključni podatki o monterjih raziskovalcem razkrijejo, kdaj so zlasti starejši delavci najbolj obremenjeni. Und wir mit SAST-Age versuchen durch den Einsatz von bestimmten Sensoren, also Informationen über den Zustand des Arbeiters zu bekommen und durch ein Empfehlungssystem präventive Handlungsweisen vorzuschlagen. Entweder versuchen wir mit einer Empfehlung zu einer Mikropause zu leiten, 5 Minuten, sodass die Person sich erholen kann, wenn es um Ermüdung geht, oder wir nutzen das, was wir als die positive Seite des Multitaskings dann nennen, also dieses Task-Switching, das Wechseln zu einer anderen Arbeitsstation. Takšne spremembe so še posebej dobrodošle pri enoličnih delovnih procesih. V okviru projekta SAST Age izvajajo raziskave tudi v grškem pristanišču Iraklion na Kreti. Raziskovalci tudi tu poskušajo določiti razloge za stres na različnih delovnih mestih, naprimer telesni napor, umska preobremenjenost ali nepotrebna večopravilnost. Zwei ziemlich unterschiedliche Berufsbilder, mit denen wir arbeiten werden, die auch unterschiedliche Anforderungen mit sich bringen. Das eine sind die Hafenarbeiter, also die sind die Leute, die die Container sichern, entsichern für den Kran, um die Container letztendlich entweder beladen werden oder gelöscht werden. Das ist eine ziemlich harte Arbeit, sehr, sehr hart körperliche Arbeit. Das andere Berufsbild ist der Kranführer, der hat hauptsächlich eine kognitive Aufgabe, der muss den Kranbaum Richtung Deck oder Richtung Pier bringen, bewegen und gleichzeitig immer ein Auge behalten, wo sind die Hafenarbeiter, ist jemand unter dem Container, weil seine Aufgabe für beide eine sehr hohe Gefährdung letztendlich dann einhergeht. Da bi pomagali starejšim delavcem, so v pilotnem projektu razvili pameten podporni sistem. Vsak sodelujoči v raziskavi se mora takoj zjutraj prijaviti v sistem, nato pa pametna ura ves dan meri njegovo telesno in umsko stanje. Sistem je razvil mednarodni konzorcij inženirjev, programerjev in psihologov ob upoštevanju vseh vidikov varovanja podatkov. Na podlagi srčnega utripa pa tudi analize govora zazna že prve znake utrujenosti ali pomanjkanja zbranosti pri opravljanju zapletenejših nalog. Aplikacija o tem po potrebi obvesti delovodjo, uporabniku pa predlaga, kaj naj stori. To je tudi cilj tega pilotnega projekta, vzpostavitev osebnega sistema priporočil, ki bi okrepil in vzdrževal delovno zmogljivost starejših delavcev. Pomemben del sistema so tudi posebej razvite igre za sprostitev, ki so zasnovane tako, da raven težavnosti počasi narašča, od preprostih spominskih nalog do zahtevnejših izzivov, ki zahtevajo večjo pravilnost. Delavci z vsako igro urijo različne spominske zmožnosti. To je eden od načinov, kako lahko starejši delavci ohranjajo umsko kondicijo, ki bi jim brez redne vaje začela usihati. Wir wissen ja mittlerweile, dass auch ältere Gehirne sich verändern infolge von Lernen. Und ich würde mir wünschen, dass zum Beispiel 50-Jährige, 60-Jährige, aber auch 70-Jährige 1 Stunde am Tag ruhig und konzentriert arbeiten. Das würde auch einen enormen Innovationsschub geben, weil ich glaube, dass bei älteren Menschen noch sehr, sehr viel an Kapazitäten vorhanden sind, die ungenutzt brach rumliegen. V starajočih se družbah ta potencial nujno potrebujemo,
Zato moramo svet dela prilagoditi tako, da se zaščitimo pred prekomernim stresom in prezgodnjo izčrpanostjo. Zakone o omejitvi števila delovnih ur že imamo. Francija pa v Evropi orje ledino na področju uzakonitve pravice do nedosegljivosti. Za nekaj podobnega si prizadevajo tudi nemški sindikati. V nekaterih panogah že vidimo prve primere dobrih praks. Alors ce que l'on sait, c'est qu'il y a un certain nombre d'entreprises, et même des très grandes, comme HP par exemple, qui limitent les moments où on répond aux mails. Vous voyez, parce que, contrairement à ce qu'on croit, c'est pas seulement les réseaux sociaux. Je veux dire, les mails eux-mêmes peuvent générer beaucoup de pression. Eh bien, il y a des heures le matin et en fin de service l'après-midi qui font que vous répondez aux mails à ce moment-là, mais vous avez tout le reste de la journée où vous n'attendez pas que les autres répondent. Trenutno se številni raziskovalci posvečajo predvsem temu, koliko stresa možgani lahko zdržijo, kako se lahko zaščitimo pred poplavo informacij in kako biti kos našemu digitalnemu vsakdanu. Preprostega odgovora pa ni. Poleg tega nove oblike dela, denimo delo od doma, kličejo po novih uredbah za razmejevanje zasebnega in poslovnega življenja. Ustrezne meje bi morali določiti delodajalci, a je na koncu veliko odvisno od organiziranosti in discipline vsakega posameznika. Številni predlogi za pobeg iz spirale večopravilnosti se zdijo smiselni. Opravljanje nalog po vrsti, premori, telovadne vaje in prenehanje dela ob določeni uri. Kako pa se s tem v vsakdanjem življenju spoprijemajo naši strokovnjaki? Multitasking-Situationen ganz zu vermeiden, gerade mit 2 Kindern zu Hause, funktioniert nicht immer. Ich mache mir immer eine To-Do-Liste und versuche strikt danach zu arbeiten. C'est encore mieux que ça, c'est-à-dire que quand j'écris, je m'isole dans un monastère et je vais travailler à une époque, si possible, sans connexion. Und ich glaube, man kann sich zu einer guten Gewohnheit machen, sich selber die Zeit zuzugestehen, die Dinge nacheinander zu erledigen. Ich wünsche mir, ich könnte jetzt sagen, dass ich durch mein theoretisches Wissen über Multitasking und kognitive Anforderungen dann immun bin gegen alle negativen Folgen von Multitasking, das ist nicht der Fall. Non, mais c'est vrai que ça demande une vraie volonté et un pari sur le fait qu'on peut accepter d'être déconnecté comme ça. Mais c'est très rare, hein. Moi je le dis parce que je le fais de temps en temps, mais c'est là où j'en perçois la valeur. Prevod Martin Medved. Zvokovna obdelava Blaž Cilenšek. Brala Ana Bohte.